Aristotel pravi, človek išče srečo. Dobro življenje štejemo za srečo in so tri načini življenja. Eno je življenje potrošne, kjer je glavni cilj užitek, glavno dobro užitek. Potem je politično življenje, kjer je glavno dobro oblast, moč, pa tudi delo za skupnost. In potem teoretsko, ki naj bi bilo še spoznanje in bi nadgradilo ono. In vsako od teh življenj ima svojo upravičenost. In to je, rekel, Aristotelovo stališče. Mene za antično filozofijo nič ni navduševalo kot filozofa, ker sem se navduševal za moderno filozofijo. Kajti Camus, Smith, Sizif pravi, mene ne zanima, ali ima um 10 kategorij, kot pravi Aristotel, ali 12, ali 8. Za mene je vprašanje smisla. In potem razvijati teorijo o smislu, o absurdu, skratka mit o Sizifu. Je pa res, da ima Aristotel veliko tudi svoj prispevek k humanizmu, ampak ta je bolj kompliciran in nekaj tega skušam tudi v tej knjigi predstaviti. O tem je zgodba dolga kar nekaj časa, od takrat, ko so zmanjšali filozofijo na 3 ure, streh na 2 uri, ko so logiko prepustili matematikom, češ da je to moderna logika in logistika in to je del matematikov. In je premalo ur, da bi glavne teme filozofije prišle vsaj na glavnih gimnazijah do veljave. In jaz sem prav za tole oddajo pogledal na internet. V Sloveniji je preko 30 gimnazij, a morda 36, in bi si upal staviti, da ni zaposlenih 36 filozofov na slovenskih gimnazijah.